Zdravega in varnega pitja alkohola ni. Pitje alkohola med nosečnostjo pa škodi tudi otroku. Zakaj je med nosečnostjo tvegano piti alkohol? Pitje alkohola poveča tveganje za splav, mrtvorojenost, prezgodnje rojstvo in nenadno smrt dojenčka. Hkrati pa je tudi edini vzrok za spekter fetalnih alkoholnih motenj FASD. FASD je skupno ime za posledice na otrokovih možganih in telesu zaradi izpostavljenosti zarodka oziroma plodu alkoholu. Alkohol je strup, ki med nosečnostjo prek posteljice prehaja v otroka. Že po nekaj minutah v njegovi krvi doseže najmanj tako visoko koncentracijo kot pri mami. Otrokova sposobnost razgradnje alkohola je slaba, zato v njegovem telesu ostane dlje in nanj deluje škodljivo. Alkohol prekine normalen razvoj ter poškoduje otrokove možgane in druge telesne organe. Posledice so različne telesne, vedenske in duševne motnje ter težave v mišljenju, ki so trajne. FASD se od osebe do osebe kaže različno. Vsak otrok s FASD ima svoje posebnosti, vsi pa imajo težave na katerem od teh področij. Struktura možganov, spomin, motorične sposobnosti, pozornost, mišljenje, izvršilno delovanje, govor, socialne spretnosti, akademska uspešnost, obvladovanje čustev. En otrok ima lahko motnje v koordinaciji roka-oko in posledično težave s pisanjem, branjem in akademsko uspešnostjo, drug otrok pa ima lahko težave s pozornostjo, z obvladovanjem svojih čustev in z razumevanjem družbenih pravil. Motnje segajo od blagih do težkih. Najtežja in najbolj znana posledica izpostavljenosti alkoholu pred rojstvom je fetalni alkoholni sindrom, ki vključuje motnje osrednjega živčevja in rasti ter značilne poteze obraza. Ob tem ima lahko tudi prirojene nepravilnosti na srcu, ledvicah, jetrih, prebavnem traktu, kosteh in endokrinem sistemu, težave z vidom, sluhom in druge zdravstvene težave. Alkohol ne bo prizadel ali enako prizadel vseh otrok, ki so mu bili izpostavljeni med nosečnostjo. Prisotnost, obseg in teža posledic pri otroku so povezani s tem, kdaj v nosečnosti, glede na razvoj plodovih organov in telesnih sistemov, je bil izpostavljen alkoholu. Najbolj ranljivi so otrokovi možgani, ki se razvijajo skozi celotno nosečnost. Kako intenzivna je bila izpostavljenost alkoholu in koliko časa je trajala. Vplivajo pa tudi materini dejavniki, na primer njena presnova alkohola, prehrana, zdravstveno stanje in življenjski slog ter ranljivost otroka in dejavniki okolja. Vsaka nosečnost je drugačna, zato ni mogoče predvideti posledic pri otroku. Prepoznava otrok s FASD je težka. Večina teh otrok nima tipičnih telesnih značilnosti. Oviranosti pri novorojenčku ni enostavno prepoznati, nekatere motnje, kot so učne težave, niso očitne, dokler otrok ni v šoli. FASD je tudi težko ločiti od drugih nevrorazvojnih motenj, kot sta avtizem in ADHD. Zelo pomembno pa je, da otroka s FASD čimprej odkrijemo in mu nudimo ustrezno strokovno pomoč že v zelo zgodnem obdobju. Pri otrocih, ki take pomoči ne dobijo, je večja verjetnost, da bodo opustili šolanje, imeli težave v duševnem zdravju, kot odrasli tvegali in posegali po alkoholu ter drugih drogah, imeli težave pri pridobitvi in ohranjanju zaposlitve, da bodo kršili pravila ali celo ne bodo zmožni samostojno živeti. Izpostavljenost alkoholu pred rojstvom je najpogostejši vzrok za prirojene motnje in razvojne nepravilnosti, ki jih je mogoče preprečiti. Alkohol na leto prizadene od 1-5% vseh živorojenih otrok na svetu. Po ocenah strokovne literature ima otroka s FASD ena od 13 nosečnic, ki pijejo alkohol. V Evropi je ta motnja prisotna pri približno 20 od 1000 otrok in mladostnikov.
Pomembno je, da ženske, ki so ali bi lahko bile noseče, vedo za tveganja, ki so povezana s pitjem alkohola med nosečnostjo. Glede na dozdajšnja spoznanja, ni mogoče določiti količine alkohola, ki bi bila v nosečnosti varna. Vse pijače, ki vsebujejo alkohol, so škodljive, tudi vino, pivo in žgane pijače. Za zaščito otroka se je zato najvarneje odpovedati pitju katerekoli pijače, ki vsebuje alkohol, in to že v času načrtovanja nosečnosti in skozi celotno nosečnost. Ženska, ki zanosi, naj pitje alkohola povsem opusti. Vsak dan je pomemben. Prej, ko neha piti alkohol, bolje je za otroka. Tudi v obdobju dojenja se je za zdrav otrokov razvoj najvarneje odpovedati alkoholu. Partnerja, ki pijeta alkoholne pijače, nedosledno uporabljata učinkovito zaščito pred zanositvijo, se bosta s tem preprečila, da bi ob nenačrtovani nosečnosti otroka izpostavila alkoholu. Raziskave kažejo, da lahko tudi pri moškem pitje alkohola negativno vpliva na zdravje njegovih potomcev. Alkohol namreč povzroča spremembe semenčic, na primer manjše število, nepravilna oblika, slabša sposobnost prodiranja v žensko jajčece in vpliva na plodnost. Partnerji, prijatelji in družina imajo pomembno vlogo pri spodbujanju in doseganju nosečnosti brez alkohola. Pregovor pravi, za vzgojo otroka je potrebna cela vas, k temu lahko dodamo in za nosečnico. Če oseba potrebuje pomoč pri prenehanju pitja alkohola, naj se pogovori s strokovnjakom v zdravstvenem domu, na Centru za socialno delo, dodatni viri pomoči pa so dostopni na www.sopa.si in infomosa.net.